Kaj je za tebe prava svoboda? Danes to ustvarjaj. Svobodna si, svoboden si, da izbiraš to, kar imaš rada, da izbiraš to, kar imaš rad. Pozdravljene, moje drage, pozdravljene, moji dragi, sledite svojemu srcu, sledite svojemu sijaju, ste to, kdo ste v polnosti in prisnosti. To je tvoje poslanstvo, da si to, kdo si. To je tvoja legenda, da živiš svoje življenje po svoje. Kaj je za tebe prava svoboda? Danes to ustvarjaj. Svobodna si, svoboden si, da izbiraš to, kar imaš rada. Da izbiraš to, kar imaš rad. Bodi v srcu, ostajaj v srcu. Poveži se svojo naravo od znotraj in od zunaj. Kaj so tri stvari, ki te navdušijo, ki te navdihnejo, ki te dvignejo v to, da si to, kdo si? Zdaj pa se poveže s tem. Zame je to sprehod, pisanje dnevnika in seveda pitje kave na soncu, ko vsrkam vso to lepoto narave vase, se kar umirim sebi, ker čutim to harmonijo in povezano s srcem. Kaj pa so za tebe tri stvari, ko padeš v luknjo, da se lahko hitro pobereš ven? Lep, čudovit, izjemen dan, sledi svojemu srcu, sledi svojemu sijaju, delaj še več tega, kar te res veseli. Čudovita si že zdaj, čudovice že zdaj. Zdaj pa živi polnosti in prisnosti še bolj iz svojega srca navzven. In seveda še bolj prisluhni svojemu srcu. Dio, čau.